Kakšni so občutki sedaj eno leto po zmagi, predala sta trofejo dobesedno? Kaj vam gre po mislih? Jaz sem ful vesela, pa ful navdušena, pa ja, mislila sem to. Ja, jaz se počutim tako, da bi zdaj še, mislim, pa če res noro. To je to. Ful vesel za Ano tudi. So sreča. Kaj bi Ani, novopečeni zmagovalki letošnje Eme, svetovala na popotovanju do Rotterdama, glede na to, da sta lansko leto izkusila pot do Tel Aviva? Jaz bi rekla predvsem, da naj se obkroži z ljudmi, ki so stali ob strani že prej, naj dosti časa preživi s tistimi, ko jih ima najraje in imajo oni njo najraje in da je to v bistvu najpomembneje. Ja, v bistvu ne pozabi na sebe, Ana. To je to. Ja. Bila sta tudi, bi tako rekli, idejna podpornika Eme Fresh, kaj ne? Kako kot v bistvu nova artista na lanski Emi, ki sta potem seveda dosegla maksimalno v zadnjih letih naših evrovizijskih predstavnikov, gledata na te neuveljavljene, na Emi? Meni se zdi, da letos na Eme Fresh v bistvu me je zelo pozitivno presenetilo. Zdi se mi, da so bili vsi nastopi ful profesionalni. Vsi so meni tako izdelane že koncepte in vse, da se mi ni zdelo niti približno slabše kot na dejanski Emi. V bistvu se mi je zdelo čist isto dobro, pa mogoče še boljše ene skladbe. Ja, v bistvu mislim, definitivno je manjša produkcijska podpora na Emi Fresh. Tudi če bodo šli dalje s to idejo, tudi vedno bo, vse logično. Meni se zdi, da je dost glasbenikov na Emi Fresh že zelo izkušenih in da si zaslužijo priložnost, kot jim jo tudi Ema Fresh potem lahko omogoči. Odlično, mogoče samo še za na konec vse misli oziroma zahvale vsem, ki so vaju podpirali v tem preteklem letu in zagotovo imata, kot sta tudi sama dejala, lojalne fene, ki vam bodo ostali ob strani v prihodnosti. Kaj jim sporočata? Hvala, da verjamete v naju in da ste. In tu bova ostala za vas. Še vedno bova delala najboljšo glasbo, kar si jo pač, kar so vas sposobna delati. In upava, da bo všeč tudi tebi. V imenu Eurovizije.com čestitke, hvala za vajeno odlično upravljeno enoletno delo in srečno dalje. Hvala tebi. Hvala.